gledalke, dragi gledalci, dober večer. Danes je z menoj Nada Zidovnik, rejnica, tako da boste spoznali, kako izgleda rejniška družina in življenje v njej. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Seveda najprej tisto osnovno vprašanje, kdaj ste se odločili pravzaprav za rejništvo? Sama namensko nekako nisem iskala, da bi postala rejnica, bilo je to naključje. En očka je rabil pomoč, šel je na center, povedal situacijo in so mu pač predlagali, naj poskuša nekoga sam najti, ker ni bil glih neki taki problem. In tega dečka in so nas prišli prositi, kaj smo mi, ker smo ga pa malo poznali, se odločili za njega, da rešimo, pomagamo problem. Bil je pa kratkega časa, samo 7 mesecev, se je pa doma pošlihtalo in je se vrnil staršem. Se pravi, sprva kot neka kratkotrajna pomoč. Tako. Ste tudi sicer mama, imate biološko svoje otroke. Ja. Tako da me malo ta vaša pot materinstva zanima. Kdaj ste postali mama in na to ne nazadnje, kdaj se pa začelo prav zares to rejništvo pri vas? Ja, jaz sem postala hitro mama za tisti čas. Je bilo to tako. 19 let sem bila stara. Smo pa imeli eno tako veliko srečo. Zgubili smo 17-letnega sina, pa še eno hčero imamo takoj za njim, tako da imam še za eno hčero, pa te otroce, ko so isto tako naši otroce. Torej, kdaj je bil potem sprejem prvega otroka, kako sploh pride do tega? Morda, da samo ta del razjasnimo nekako. Se vi dogovorite na centru za socialno delo, katere otroke bi želeli sprejeti? Kako pride do tega, preden otroka namestijo v družino? Ja, tako kot sem rekla, ne, center me je spoznal, so me pol prišli enkrat iskat, da me nekaj nujno rabijo, sem mislila, kaj pa na centru bi mene glih. Kaj pa bi jaz lahko na centru delala, ker, tako kot sem rekla, nisem nikoli načrtovala, da bi bila rejnica. In so rekli, da imajo eno nujno rabijo namestitev čez noč. Ne, to je bilo popoldan. Nisem bila takoj zagreta in so me poskušali prepričati, da jim naj pomagam, da bojo pa drugo rejnico iskali, če se ne morem sama odločiti. Ampak čez 3 dni smo bili trdno prepričani, da nika več ne rabi deklica Ida bo ostala pri nas. Bila je stara 3 leta pa pol. Vse in je odraščala do osamosvojitve na svoje pri nas. Vse otroke sem pa imela dokaj male. Najmanjši je bil 1 mesec dni star. Tako težko si je predstavljati, da dobite torej nekega tujega otroka k sebi, ga sprejmete za svojega, pa vendar z takšnimi otroci sprejmete ne le njega kot posameznika, temveč celotno družino, kaj ne? To je pa res. Ne dobiš v samo otroka, ampak dobiš celostni paket, to so seveda stari starši, tudi sorodniki. Jaz sem imela same take otroke, ko sem imela res vse v paketu in za vsemi smo imeli zelo dobre in še imamo vezi, tako da smo res na koncu zelo dobro funkcionirali, kar je pa bilo tudi, to je pa koliko jaz vidim, najboljše, kaj lahko daš otroku, da se čuti, ker otrok rabi, ima rad svoje biološke starše, čisto vsak, pa tudi, če je bila kakva huda zadeva. Mene pa kot rejnico tudi dobeden otrok mi ni nikoli rekel teta ali kakim drugim po imenu. Vsi so, ker so pač bili tako mali, so me že po tednu nisi začeli klicati kar enostavno mama, kar mi je pa bilo tudi tako kar všečno. No. Verjetno se dinamika družine precej spremeni. Kako ste vi recimo svojim biološkim otrokom razložili, zakaj se gre, kako so bili oni seznanjeni s tem rejništvom in pa ne nazadnje, kako ste gradili te vezi med biološkimi in na drugi strani rejniškimi otroki? Ja, jaz sem imela srečo, ker takrat, ko še tudi bil sin, smo dobili to prvo rejenko, ne. Ona vas je najbolj bila navdušena. Mami, pa vzamo. Se sem rekla, ja, pa kaj me bo takaj pomagala, pa tako. Sta prvo vprašanje, ko je dal, ko ne si ne rekla,
kaj nam bote dali voziček, ne, se, jaz ga bom vozil, ne, ker je še bilo tako mala deklica. Ne. Tudi pol, ko smo so odraščali otroka, ko sem dobila tega dojenčka, pol je bila že včera 20 let stara. Ona se ga že kar dobesedno kar prisvajala, ga razvajala, tudi je že imela svoje finance, tako da ima rada tudi, še zdaj imamo ene take male adidaske, ona se ga opremlja celega. Veliko sem imela podpore tudi od moža. Ja, v rejništvu mora funkcionirati cela družina in otroci in partner drugače. Ne, to ne more iti drugače kot res. No, pa kako ste se odločili, da postanete rejnica, ne? Kako ste povedali recimo svoji širši družini, ne nazadnje tudi prijateljem? Verjetno je lepo, če imaš od vseh podporo in ne nazadnje tudi morda kakšno pomoč. Jaz sem imela SP, tako da sem imela veliko strank, so bile zelo navdušene, so me podpirale. Najbolj je naša babica bila presenečena, ko smo prvo renko pripeljali, pa smo rekli, gled, to pa imamo zdaj mi še eno, ker nam je že rekla, mami pa ati v tednu ni. Pa mu je rekla, ja, zakaj ti nisi Vinko povedal, da še imaš enega otroka? Ker ni mogla dojeti, nisem rekla, ja, mame pa ati spa, ampak ona ima svoje starše, ne, tak, ampak je bila navdušena, ne. Tudi jaz sem bila stara, moram povedati, 3 leta pa pol, ko mi je mama umrla, jaz sem dobila drugo mamo, ne, se oče poročil, smo bili 3 otroci in še danes živeča, krasna babica naša, ne. Tada včasih mislim, zakaj sem sploh postala, sem se že enkrat pogovarjala z enim psihologom, nekako to. Menda mi je bilo tako sojeno, da veliko dobrega sem jaz dobila in veliko dobrega jaz tudi poskušam tem otrokom vrniti. Skoz to že, včasih naša babica reče, je pa spet imaš, pa to ti ni treba. Pa reče, babica, moram ti to vrniti, kaj si pa ti za nas naredila? Pa ona reče, oh, da si že ti to vrnila. Tada, ja, vsi smo bili zadovoljni, ja. Vsi jih sprejemajo in jih imajo kot naše, kot da so to naši biološki otroci. Ni nikoli razlik, doben. Zato, tako kot sva prej omenile, vsak otrok ima svojo zgodbo za seboj. Vi imate najrazličnejše izkušnje. S čim se ste se srečali? Jaz sem imela kar dokaj težke primere. Najbolj težek primer je bil ravno tega našega, še je danes pri nas, ne, zdaj ne vem, če ne bo imel nič proti, če ga poimenujem tudi. Douglas je imel mamico, ko je takoj po porodu zelo zbolela, ne, in sma kar hodila veliko tedensko, k nje sma imela stike, ker je mamica to potrebovala, ker je tole bil dojenček še je odvzet, ne. Tu je bilo kar veliko, pol tudi stari starši so kar pričakovali, ne, da smo, kar se nam je pa to zelo obrestovali, da smo imeli take redne stike, ker je mamica hitro dobila zaupanje do mene. Ona je le bila visoko izobražena doktorca, velika pričakovanja je imela od mene, ne. Na začetku je bilo vsaki probiotik me je preverjala, pa vsaka hranica, ne. Žal je zdaj pri 3 leti umrla, ampak sma funkcionirale, obe sva se imela, ona mene nazivala mamica, jaz tudi njo mamica, ne. Res taki spoštljivi odnos, kar se je pa to na otroku najbolj izražalo, ker je bil srečen, da ima dobesedno 2 mamice, ne. Mamice. Verjetno ravno to je največ, kaj lahko otrok dobi. Največ. Podporo iz svoje primarne družine in pa na to tudi iz rejniške. Ja. Sploh sedaj, ko so že starejši, kaj ne? Ja. Je pa potem še vedno lepo druženje, tudi babica ste že, kaj ne? Vsi otroci so vas klicali mama in ja, tudi sedaj njihovi otroci vas pokličajo kar babica. Seveda, ja. Ja. Ja.
Pa sicer torej poleg te zgodbe, s čem ste se še srečali? Ta bila dobra. Imeli smo pa tudi zelo neprijetno izkušnjo enega dečka. Tam je bila mama tudi visoko intelektualna, ne, izobražena, ampak je imela tudi psihične motnje in nas je obdolžila spolne zlorabe. To je bilo nekaj najhujšega, kar smo doživeli v letih rejništva. Sicer je to bilo takoj dokazano, da to ni res, tudi, ampak gre se, če vse procedure, vse inštitucije se vklopijo, ni to lahko dokazljivo, da in je tudi mama priznala in se pol tudi opravičila pisno, da je zelo žal, da do tega prišlo, da če bi lahko zavrtela čas nazaj, bi rada vse drugače, kot je bilo, ampak smo tudi zaključile zelo dobro, jaz nijo to vzela kot opravičilo, ker je pač bila bolana in ta otrok se je pol tudi vrnil k nje nazaj, kar je bilo tudi najboljše, ker je mama skozi to projecirala pač, da je nekomu, ona je rekla, da ne more, ne težje je bilo to kot profesorci, da sem jaz lahko boljša mama od nje, kar sem jo jaz razumela, ne, in pol je imela take stiske in pol rade starši tudi včasih nagajajo, ne, ampak pol na koncu se je to tudi vredo rešilo, tako da moreš vzeti vedno situacijo taka, kaka je in je pa res, preko to prebrodiš, ni lahko. Zavredno potem, glede na to, da ste vse precej male dobili k sebi, komaj en mesec recimo, ja, potem večjih teh vedenskih težav predvidevam takrat še ni bilo? Ne. Imajo otroci večji del, ker so pač prišli z neke traumatizirane kakšne odločbe, ampak imamo tudi otroka z nadarjenega, tudi z odločbo nadarjenega, tako da vsak po svoje rabijo svoje okvarjanje, tudi če je otrok nadarjen, zelo veliko zahteva. Ne? Današnji časi so takšni, ne? Zelo, ja, otroci danes je kar tako enostavno. Veliko moraš dati čez. Torej, vi ste bili prej samostojna podjetnica, ja. Šele na to ste se mnogo let kasneje odločili pravzaprav, da postanete poklicno rejnica. Kaj ste sicer prej počeli? Kaj je tisto, kar vas je osrečevalo poleg tega rejništva? Ja, mi smo veliko, kaj počnemo, veliko smo gradili. To je bilo, da smo veliko, smo tudi delala z možem, postvarjala. Ampak veliko prostega časa si znamo vzeti, tako da naši otroci vsi smučajo, kolesarimo, smo aktivni planinci, nimamo kmetije, imamo pa veliko okolico, tako ko delamo, delamo vsi, urejamo, ko gremo na izlete pa tudi. Tako da vedno otroke k delovnim navadam spodbujam in to nama zelo uspeva, da smo pol vsi zadovoljni, vsi se z nečim ukvarjamo. Največ pa družinsko, tako kot sem rekla, planinarimo, kolesarimo, mučamo. Zdaj so otroci prišli na, smo križarili prvič, ne, in tako je drugo jutro, gremo drugo leto spet, rekla, če vama všeč, seveda bomo šli. Tako da probamo nuditi res vse, kaj maksimum, da jih, ker ti otroci rabijo več, pa še več od ostalih otrok, jaz pravim, ker si zaslužijo. Torej, trenutno živi ta dva otroka z vami? Ja. Devetošolec pa zdaj gre v srednjo šolo v gimnazijo, pa prvi letnik ekonomske. Ti otroci so zdaj, sem ja, tudi trenutno rejnica in skrbnica, ker žal
Doben od teh dveh otrok več nima staršev, tako da to bojo večna naša družina. Se pravi, navadno otroci lahko ostanejo pri vas do konca šolanja? Dokler se otrok do 18. leta ali če se študira do 26. leta, najdlje, če študira. Ne? Ampak pri nas so bojo lahko, da skozi vedno bo jim vrata odprtla. Tudi izražata, tako da nikam ne bo to šla. Pa če vas sedaj tako vprašam, kako je po vašem mnenju v Sloveniji poskrbljeno za rejniške družine, mogoče tudi iz finančnega vidika, ne nazadnje. Morda ima kdo zmotno prepričanje, včasih čujemo tudi kakšno grdo opasko telo, ja. Pa vendar temu ni tako. Ja, res je. Jaz mislim, da še vedno nekje drži ta stigma, da so otroci v rejništvo za neke, to je bilo včasih, ko so si kmetje vzeli otroke, da so jim pomagali na, tudi jaz sem prej rekla, da nam pomagajo, ne, ampak takrat je bilo to malo drugače. So bili bolj zlorabljene otroci, ker so pač bili kot delovna sila bolj. Danes temu sploh ni tako, so čisto drugi standarde. Otroci imajo vse, včasih jaz še preveč, ne, jim res nudimo, kako se da center skrbi za to, ampak ste rekli nekaj z vidika financ, žal že par let stojimo na istih točkah, ne, zdaj veliko delamo v tem, klub rejniških družin se zategujemo, da nam bi se status malo izboljšal, ker delamo za zanemarljivo ceno. Včasih so rekli, da se nekdo okoristi lahko z rejništvom. Danes, če nima sam nekaj pod palcem, ti zmanjka tam, ne more se okoriščati s tem. To ljudje že pa danes tudi razumejo, da tu bi se moglo kar drugače. Kakšni recimo pomoči govoriva? Ja, finančna pomoč bi mogla dosegati više standarde, to apsolutno. Torej pod minimalno. Pod minimalko smo to, to je res, ne. Upam, da se to bo. Ampak ni vse v denarju, ker mene ni problem dati otroko, koliko rabi. Sploh ne pogledam, koliko je tam na računu. Nikoli nisem, mi ni bilo potrebe. Hvala Bogu. Otroci res rabijo. Zdaj sem se borila tudi, ker sem skrbnica za štipendije, ne. Da imajo tudi neki svoj dohodek, da bo pol tudi lažje, ne. Zdaj statistike nekako kažejo, da je rejniških družin vse manj ljudi se odloča za to. Je morda eden izmed teh razlogov tudi finančno stanje, tako kot ste rekli, morda če sam nimaš, pač ne moreš drugemu nuditi? Ne be, je pa ni, ne. Bolj se mi zdi, da je danes tak, da mladi se težje odločajo, ker se zavedajo, kaj otrok rabi. Ne? In da ne dobiš ti samo kot otroka, ampak celostni paket, to jim je menda najtežje, da morajo zadovoljiti vse in stare starše in biološke starše teh otrok. Ne? Tu se menda najbolj ustrašijo, ne, da ni samo otrok. Verjetno tudi drugačni časi so druge zahteve, tako. Tudi kar se tiče samega vzgojnega procesa. Tako, ja, ker danes otrok so razgledane, ne, in ne more kar tak vsak se ne bi odločil za to, dobro preštudirajo. No, ampak sicer me zanima še morda, recimo, kako sodelujete s Centrom za socialno delo? Nekdo, ko postane rejnik, recimo, pridejo tudi k njemu domov preveriti, kakšni so doma pogoji. Kako je potem sodelovanje od tistega trenutka, ko se torej otroka sprejme? Ja, to je tudi prav, da center preverja, kam je otrok nameščen. Imamo tudi redne IPS skupine, ko so do tekom leta sproti rešujemo probleme.
Jaz imam z centrom zelo dobre izkušnje, tudi kdaj, tako kot sem rekla, tam pri tej zlorabi, ko je bila, ne, so mi bili v veliko podporo in pomoč. Nijam čez center, imam kar dobre socialne delavke, sem zadovoljna. Če se sedaj ozrete vsa ta leta nazaj, ko ste bili ranica, kaj vam je to dalo? Veliko bogatstvo notranje, tako. Sploh zdaj, ko imam še te vnukice, ne, prve rejenke, to mi je tako lepo, ko lahko prijem po ne, pa babi, kam naj boš peljala na izlet, pa jih lahko peljem, pa tudi male rokice, ko te pobožajo, pa polupčkajo, ne. Pa tudi mamica njihova, ko me objame, pa reče, to je moja mami, ne. To mi je največ darilo, plačilo, če vsa ta leta, da otroci, ko so bili pri meni, se vsi vračajo, imamo stike, da smo v dobrih odnosih. Kakšni so na tem mestu vaši nasveti morda za druge rejnike, ki so na začetku te poti, pa ne na zanje, morda tudi za tiste, ki se spogledujejo s to odločitvi? Kaj bi jaz svetovala? Bilo bi fajn, da bi se malo več začeli odločati za to, ker res ti da veliko lepega. Moraš pa res imeti, tako reče, veliko srce. Tako so, da res je veliko lepega doživi za tebe otroke. Najlepša hvala, da ste delili te vaše izkušnje iz sveta rejništva. Hvala, da ste vsem tem otrokom polepšali življenje in mislim, da je vaše to sporočilo, da lahko tista lučka ljubezni stori veliko v razvoju otroka in nenazadnje celotnem življenju, ki je pred njim. Točno tako. Hvala vam. Hvala za čas in za to, da ste bili moja gostja. Hvala enako tudi vam za povabilo. Hvala tudi vam, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa tako kot vedno, ostanite na BKTV.